Hele, krompirčki moji, jaz upam, da me slište. Sem Špela, prehranska svetovalka za celostno rastlinsko prehrano in danes bi rada z vami delila rezultate po približno letu in pol svojega procesa All-in. Za vse tiste, ki ne veste, kaj All-in pomeni v mojem primeru. V bistvu gre za proces, v katerega sem šla leto pa pol nazaj, zaradi tega, ker sem ugotovila, da sem se zaradi določenih eksperimentov in prehranskih preizkušenj, ki sem jih se lotila, da sem v bistvu po nesreči zaužila premajhno količino kalorij za svoje potrebe in sem se zaradi tega soočala z določenimi manjšimi simptomi. Nekatere punce, če to delajo, zgubijo menstruacijo, jaz se nikoli nisem. Ampak sem precej shujšala, zgubila precej mišične mase, nisem ji dal neki ful telovadit. Še zmer sem imela normalno prebavo in energijo in zaradi tega mogoče sem to ugotovila malo bolj pozen. Ampak okej, pa ponoč sem hodila veliko lulat. In pa sem pač slučajno, ko sem neke stvari preiskvala, glede prehrane sem naletela na informacije, da so to v bistvu simptomi manjšega podhranjevanja. In sem se zaradi tega odločila, da bom seveda to zadevo rešila. In način, ki se mi je kazal za to zadevo rešiti, je bil ta, da začnem jesti, kolikor želim, kadar želim in da začnem v svojo hrano vključevati tudi rafinirano hrano, zato da bi se moje telo lahko čim prej opomoglo. Zavedala sem se, da se bom zaradi tega procesa zredila. Nisem pa v bistvu pričakovala, koliko se v resnici bom in me je seveda šokiralo, ko so šle te kile na tehnici izjemno, izjemno hitro gor. To pomeni, da sem v prvem mesecu praktično sem dobila gor 6 kil. Vsega skupaj sem v tem procesu dobila 10 kilogramov, pa še prej po moje ene 3. Ne? Najmanjša teža telesna, ki sem jo jaz v življenju imela, je bila okoli 46 kilogramov, najvišja pa okoli 60. In zdaj bi vas rada sem updatela, kaj se dogaja z mano en let po pol po temu procesu. Zakaj hodim tukaj lepo po temu morju? Zato, da ne boste zmeri gledali bednega scenarija od zadi, ampak da imate en tak lep pogled na tole oseko, ki jo imamo v Pađah, v Zanzibarju, kjer trenutno bivam, živim, kakorkoli. Ja, tako da kaj se zdaj dogaja z mano? Izgubila sem že kar precej kilogramov. Žal ne vem točne številke, ker jaz tukaj tehnice nimam in jo tudi ne mislim imeti. Bom pa šla enkrat definitivno v zdravstven dom pa preveriti lih za to, da vam javim. Ampak precej kilogramov sem zgubila, ker vidim to po oblačilih. Tudi fant mi je rekel, oh, you're losing weight every time. Kaj se je zgodilo? Predvsem moj apetit se je zelo zmanjšal. Moram reči tako, zmanjšal se je že precej že eno leto po All-inu. Se je praktično razpolovil moj apetit. In drugač moje telo dojema hrano. Včasih sem se mogla zmeri tok najest, da sem imela popolnoma poln želodec in da sem se napol odvalila od mize. Zdaj pa tako, da velikrat je še v posodi hrana in je jaz včasih ne morem, ne želim dokončati, kar se mi prej v življenju ni nikoli zgodilo. Tako da tu je bistveno, se pravi, moj telo ima veliko bolj nakalibriran apetit. In zelo dobro zaznava vso hrano, še posebej oglikohidratno hrano, ki mu jo dam. Recimo en zanimiv primer, ko sem začela ta proces, če sem jaz spila neko sladko pijačo, ni to nič vplivalo na to, da bi jaz pol pri glavnem obroku kaj imam pojedla, vsaj zdaj se mi ni. Zdaj mi je bilo pa zelo zanimiv, ker sem odkrila eno zadevo, ne? Da tisto kosilo, ki mi ga tle v Afriki recimo naredijo v eni gostilnici, ne? Da ga jaz lahko to pač normalno pojem celega, se pravi veliko kiblo riža, špinačo in pa fižol. Ampak ugotovila sem pa, če pa pred tem obrokom, zdaj, v tem obdobju, popijem recimo kakšno Coca-Colo ali pa Fanto ali pa bilo kakšno sladko pijačo, lahko je to tudi sadni sok, jaz tega obroka ne morem dokončati. Se pravi, moje telo je sito po sladki pijači. In potem, medtem ko na začetku, ko sem šla v ta All-in proces, sem se počutila kot neka jama brez dna. Jaz sem lahko jedla, pila sladko, ne glede, sem tankala sem lahko. Ne? Tako da to je to. Lulat ne hodim več po noči, moj libido se je zelo, zelo močno povečal. Ne sem zaradi tega, ker imam toliko privlačnega fanta, ampak to se je povečal pa že prej. Že kar hitro bomo rekli, pol leta ali pa eno leto po začetem procesu All-in.
se pravi, visok libido, ne hodim več lulat po noč. Pa telo se mi spreminja, ne glede na to, koliko jaz telovadoma. Ker tisti, ki me spremljate, recimo na Instagramu, ste videli, ja, da kdaj grem kaj potelovaditi, pa kakšne počepe naredim, ampak moram vam po pravici povedati, to je tako bolj, ne vem, 14 dni hodim, pa se mi pa ne da, pa en mesec ne hodim, pa se spet kaj spomnim, pa grem, pa spet ne grem, ni da jaz načrtno ful telovadim zdaj, da bom jaz prišla nazaj v formo. Ker enostavno ne čutim potem potrebe in čutim, da se mi telo balansira samo od sebe in vem, da se moram zgolj in samo poslušati. Hotela sem vam malo pokazati, kako trenutno zgledam, upam, da se kaj vidi. Problem je, ker je sonce direkt kule nad mano in je tako malo smotana senca. No, moj trebuh trenutno zgleda tako. Recimo to kiklo, ki sem jo kupila, ne, mi je bila tako zelo natesno, zdaj že tako malo staja. Tako nekako približno zgledam. Bi vam mogla skoraj v kopalkah pokazati, da bi bilo bolj merodajno, ampak ja, čujte, so malo. Ne vem, jaz upam, da se kaj vidi. Tako nekako zgledam. Malo imam še trebuščka, ne, in jaz mislim, da bo trebušček ostajal najdlje od vseh drugih delov telesa, ki so se mi pač razširili v tistem obdobju olina, ampak no problem. Vem, da ta proces traja lahko 2-3 leta in jaz ga ne bom na silo pospeševala, ker pač vem, da to telo rabi časa, ne. Če si mu odzemal kalorije nekaj časa, ne, pa če je živel na neoptimalnih kalorijah, potem, ko mu začneš dajati več in dovolj, rabi nekaj časa, da ti zaupa, rabi nekaj časa, da se metabolizem pospeši. Je pa ena zanimiva zadeva, ki mi daje misel, da sem na pravi poti in da hujšam na pravi način, je pa ta, recimo, da kljub temu, da sem precej shujšala, po mojem imam res tam nekje okoli 53, mogoče 54, ampak po mojem imam manj, ne vem, kilogramov, pa kar je bistveno, recimo, kljub temu, da sem precej shujšala, so moje prsi ostale zelo velike, mislim, zelo velike, toliko velike praktično, kot na začetku, ko so se povečale v tem all-in procesu, in to mi je pač precej zanimivo dejstvo, ne, se pravi, hormonsko očitno sem ok, kar se tega tiče, ne, se pravi, ne zgubljam teh ženstvenih delov organov, ne, ker recimo prej, leta nazaj, ko sem jaz ta prvič shujšala in ko sem shujšala, bom rekla, s pomočjo nadomestkov obroka, ki so bili v bistvu kalorični deficit, zdaj, ki te stvari razumem, ki so bili kar velik kalorični deficit, meni je ta prvi joške pobrala, ne. In če bi jaz takrat vedela to, kar vem danes, ali pa če bi bil nekdo takrat na YouTubeu, ki deli stvari, ki jih danes delim jaz, da bi pač povedal v kaloričnemu deficitu, pač to ni dobro za žensko, ne, ker zgubi, bom rekel, ker se njeno ravnovesje hormonov pa tega poruši, pa zgubi joške pa te stvari, siguren tega takrat ne bi počela oziroma bi vsaj o tem razmislila oziroma bi prej se zavedla kvarnih posledic kalorijske restrikcije. Zakaj delam ta video? Predvsem zaradi tega, da tiste punce, ki greste šele na ta proces, ki ste bile v procesu mogoče oziroma ki ste bile anoreksične, ki ste imele motne hranjenje ali pa samo moteno prehranjevanje, ne, zato da veste, da se stvari premikajo, ampak velikrat se ne premikajo toliko hiter, kot bi vi želeli. Ne? In meni je zanimivo to, da zdaj, ko je že toliko časa mim, ko je že leto pa pol mim, sem veliko bolj mirna, nisem tako nestrpna. Ne? Na začetku je bilo ono tisto, največji šok je seveda, ko se zrediš in ljudje okoli tebe opazijo in ti kaj pokomentirajo, pa ne zmeri kaj lepega. Ko se kaj obregnejo vate in vse te zadeve. A ne, ljudje so zelo zanimivi. Ko shujšaš, rečejo, preveč si shujšala, a si bolna, kaj narobe s tabo. Pol, ko se malo zrediš, komentirajo, aha, a zdaj pa neč več te tvoje prehrane zdrave ne furaš, kaj pa je zdaj to, kako pa to, da se zredila. Ali pa pač z določenimi, bom rekla, besedami probajo komentirati, kakšen ti zgledaš oziroma viso, ne, ampak kar hočem reči je to, se sem malo zapletla, ampak kar hočem reči je to, da na začetku si najbolj nervozen, zaradi tega, ker se proces odvije izjemno hitro, ker kile predobivaš izjemno hitro, tvoj apetit je enormen in tudi neučakan si, prav zaradi, bom reka, zaradi tega, ker tvoja glava se v bistvu še ni sprijaznila s tem, da bo ta proces dolg in tvoja glava se še ni sprijaznila s tem, da boš pač mogel plačati davek za to, kar si svojemu telesu naredil
in pol je kar je. In skozi gledaš, a bo čez en mes, a bo tako, vmes greš mogoče preveriti kile, a ne, da vidiš, kje si, in pol vidiš, da grejo malo gor ali pa da stojijo in pol si malo v stresu in malo tako, a ne. Ampak s časoma, ko meseci minevajo, se začneš malo bolj sprijazniti s tem, da pač trenutno je to tvoje telo, v katerem živiš, znaš z njim živeti, ko vidiš, da imaš več energije, več libida, se tudi glede tega sprostiš. Seveda je fajn, da imaš pri temu enega dobrega partnerja, ki te ima rad, da imaš 5 kil več ali 10 kil več in posebej partnerja, ki razume ta proces. A ne? Jaz tako mislim, a ne, da vsak partner, ki vas ima res rad, pa če mu boste vi razložili, zakaj to delate in kaj je namen tega, bo to razumel in bo to podpiral. Zaradi tega, ker... ko ne vam rečem, zaradi tega, ker pač vi kakšni ste taki od znotraj, ne od zunaj. Od zunaj je sem vaša forma, ne. In še posebej v tem primeru, ko gre za all-in, ko morate vi v bistvu restorati svoje zdravje, ko morate pač svoje hormone izbalansirati nazaj, ko se morate dobro nahraniti, je pač stranski produkt tega, bom rekla, rejenje. Rejenje, ki bo zaščitilo vaše telo in ki se bo tudi zmanjšalo oziroma ki se bo nehalo, ko se vi dovolj nahranite. Ne? In obstaja razlika med tem, a se vi zapustite, se pravi zapustite v tem smislu, da vam ni mar, kaj jeste, da jeste, ne vem, vsak večer čips, chicken wings, masno hrano, ni da ni, da pijete alkohola. Ne? V tem primeru ima vaš partner pravico, da vas opozori, lej, kar delaš ni okej zate in zaradi tega pač vidim, da to vpliva na te tudi iz vidika psihičnega procesa, nikamor se ti ne da itd. To je ena stvar. Ne? Druga stvar je pa, če vi to delate zato, da bi prišel k sebi, da bi, se pravim, da bi vaše telo spravili nazaj v balans. Ne? In če partnerju to dobro skomunicirate in če on tega ne more razumeti, potem se treba vprašati, s kakšnim partnerjem vi ste. A ne? Se pravim, drugo je pa, če vi v bistvu totalno ne skrbite zase in vam je vsem za vas, a ne, zakaj bi vas nekdo drug imel rad, če vi niti sami sebe ne morete imeti, ne? Ker pri procesu all-in se gre za to, da vi naredite to zaradi tega, ker se imate radi in da si dopustite tudi to, da se pač telo zredi zaradi tega, ker se imate radi in ker se zavedate, da vaše telo to potrebuje. Medtem, ko pri drugi plati, a ne, ko pa vi v bistvu pač začnete živeti tako, da vam ni mar za vas, a ne, pa gre za zanemarjanje telesa. Ne. In med tema dvema stvarema je velika razlika, tudi če sta osebi lahko navzven videti isto. A ne. Ena oseba je lahko obilna zaradi tega, ker ji pač ni mar za nobenega druzga, niti zase in pač daje vase, lih kar pride mimo. A ne. Potem imamo pa pač drug tip osebe, ki je pač bila preveč suha oziroma, ki se je omejevala s kalorijami celo življenje, ker so ji tako govorila. Ne? In pol, ko je spoznala svojo zmoto, ko je spoznala, da si je s tem škodila, je v bistvu njeno dejanje ljubezni to, da si dovoli jesti hrano, ne? Da si dovoli jesti tisto hrano, ki jo bo regenerirala in spravila nazaj v tisto stanje, v katerem ona želi biti. Skratka, ja, hujšam, počas gre ta zadeva, ampak jaz sem zadovoljna. Tudi, če bi tako ostala, bi bilo čisto ok, ampak se mi zdi, da bom šla še malo skupaj. Počutam se dober, kakam super trikrat na dan, tako, kakor sem tudi prej. Ampak zdaj recimo se mi ne zgodi, da bi me karkoli zaprl. Zdaj lahko pojem tudi kilo kruha na dan in ne bom zaprta. Ne? In take stvari. Ka prej se mi je kdaj recimo mogoče zgodil, da nisem mogla iti na WC. Sicer zelo redko, ampak kdaj se mi je. Zdaj pa res tega ni, ne? Ne glede na to, a pojem veliko rafinirane hrane, a pojem več polnovredne hrane ali kakorkoli. Da vam povem še, kako se mi je kaj spremenil apetit. Nujno potrebujem v svoji hrani skozi neki vodnadega. Kljub temu, da jem recimo, ne vem, za zajtrk velikrat, ker je pač praktično jem kruh pa fižol, ki me tu dobro nasita, vedno mi paše zraven neki vodnatega, ne? Pa neki sladkega ponavata. Ne? Ponavata ali spijem kakšen sadni sok, ali sladkan čaj, ali kaj tazga. Drugač pa mi paše, ne vem, narezati paradižnike, ali pa malo sadje narezenega, ali pa neki tazga. Pri vsakem obroku mi je fino, da je neki tudi kubel ne žmohtenega, da je bolj vodnatega neki.
Tako da to sem začutila to potrebo, zdaj v zadnjih parih mesecih, da rabim več vodnate hrane. Ne? Recimo v prvi fazi mojega recoverja, oziroma tega olina, je bilo tako, da sem, da sem rabila predvsem škrobno hrano in to najbolj kalorično gosto, se pravi kruh, testenine, lazanje, take zadeve. Po se je apetit spremenil v toliko, da sem jaz začela spet porajtati zelenjavo, čist praktično iz danes na jutri, da sem jaz porajtala zelenjavo v trgovini in da sem si dobesedno zaželela cvetače, bučke, razno raznih teh zadev. Brez da bi mi kdo to rekel, da moram, ampak enostavno moje telo je začelo potem ohrepeneti. Tako da to je velika razlika bila v apetitu. No, pol se je apetit še zmanjšal oziroma zelo nakalibriral. Tako da zdaj res se nikoli ne zgodi praktično, da bi se jaz toliko najedla, da bi bil moj želodec čist poln. Se pravi, moja glava sita preden je želodec in tega res nisem nikoli prej v življenju izkusila. In mislim, da je to to. Se pravi, leto pa pol je mimo, a ne? Neki kil je še po mojem odveč in bojo šle po mojem še dol. Vas bom sproti obveščala, verjetno v roku 3 mesecev, pol leta bo spet kakšen video nastal, pa se mi boste lahko gledali. Ampak kar hočem vam povedati, vsem tistim puncem, ki ste šle v ta proces, prosim ne obupati po 2 mesecih oziroma ne misliti, da se bo to rešil tik tak. Zadnjo sem govorila z eno punco, pa bi rada sem njeno zgodbo povedala, ne da jo obsojem ali karkoli, ker je veliko takih punc. Ta punca je imela anoreksijo, imela je 38 kg in ne vem, koliko let se je stradala. Verjetno rečemo, da se je stradala, ajde, rečemo, da se je stradala 5 let. Rečemo, da je ta oseba potrebovala v teh 5 letih, a ne, da bi njeno telo za normalno funkcioniranje, na normalno delovanje hormonov in organov in vsega, potrebovalo, da dobi na dan 100 drv v sebe. A ne? Ali pa rečemo 200 drv v sebe, ona jih je pa konstantno dajala samo 100 v sebe. 5 let. To pomeni, da je 365 dni krat 5, koliko je to? Ja, bebe, da je Jurja 500, še 65... Rečemo 2000. Rečemo, da je 2000 dni, ja, rečemo približno, da 2000 dni je ona jedla vsakič 100 drv, se pravi 100 energetskih enot ali kalorij ali kakorkoli, 100 drv premal. 2000 krat 100. To je 200 tisoč drv premal je ona za svojo hišo, za svoj motor, se pravi za svoje telo, zaužila v zadnjih 5 letih. 200 tisoč. Se pravi, zdaj, ko se je ona odločila, da se želi, da se želi regenerirati, njeno telo rabi 200 na dan, plus še čim več, kolikor lahko spravi vase za nazaj, kar si je ona ominušla. Se pravi, in rečemo, da ima telo neko omejeno kapaciteto, koliko lahko na dan vase zbaše teh drv. A ne? In rečemo, da ima omejitev telo 1000 drv, da lahko na dan zbaše noter. Se pravi, jih rabi 200, kolikor so njegove potrebe, plus še dodatnih 800 vsak dan, da čim prej proba zapolniti te zaloge. Se pravi, vi, če hočete vedeti, koliko cajta bo ta proces trajal, si lahko zdelite 200 tisoč deljeno z 800, no, koliko je to? Bom pol zračunala, pa bom tle številkico zraven dala, in pol dobite končno cifro, koliko dni morate biti v tem procesu, da sploh prijete na zeleno vejo, da vi dejansko izpolnete tisti dolg do svojega telesa, ki ste ga imeli. In šele, ko izpolnete ta dolg, lahko pričakujete, da se bojo počas zadeve začele premikati. In jaz mislim, da sem nekako ta svoj dolg, ki sem ga imela do telesa, izpolnila nekje v slabem letu. Oziroma v približen 1 letu. Pa jaz nisem imela nikoli 38 kil, pa nisem nikoli menstre zgubila, pa nikoli mi nisem imela srčne aritmije, kar se dogaja recimo pri anoreksičnih puncah. Zdaj pa si vi predstavljate, da se je nekdo 5 let na polno stradal, zgubil veliko enih pomembnih ženskih funkcij, zdaj se hoče restaurirati in misli, da bo to ratalo vse v 2 mesecih. Ja, ne bo. Enostavno ne bo. Ker v življenju stvari ne delujejo tako, ne grejo čez noč. Se vi tudi čez noč niste prišli na 38 kil, ampak postopoma ste se zlorabili do te mere, da ste prišli na te kilograme. A ne? In kar hočem povedati je to, da treba je biti potrpežljiv in to je najbolj bistveno v tem procesu,
da ste potrpežljivi in da se sprejmete ne glede na to, kakšno obliko boste imeli. In eno stvar si zapomnite. Bankovec od evra za 100 evrov, če ga zmečkate pa ga vržete po tleh, še zmeri je vreden 100 evrov. Pa če gor namažete ne vem kva marmelado pa puter pa ne vem koliko maščobe, še zmeri je ta bankovec vreden 100 evrov. Vi niste nič manj vredni zaradi tega, ker imate pač za teh par let, ker boste imeli več kil. Vi ste isto vredni, kolikor ste bili prej. To je sam vrednost, ki si jo vi pripisujete. In če si boste pripisovali nižjo vrednost, glede na to, kakšne kile imate, boste skozi nesrečni. Sej jaz vem, sem jaz tudi podobne napake delala. Mogoče ne v taki globini, kot jih delajo punce, ki se spopadajo z anoreksijo, bulimijo in z vsem tem. Ampak vse nisem se imela dost rada, oziroma sem svojo vrednost bazirala na tem, kako izgledam. Zdaj pa svojo vrednost baziram na tem, kaj doprinašam ljudem, na tem, kdo sem, na tem, da se sprejemam, ne glede na to, v kakšni obliki pridem. In da se imam res brezpogojno rada. To ne pomeni, da imam jaz noro rada ta špeh, ampak ga sprejemam. Ga sprejemam, vem, da je del tega procesa in vem, da je del tega procesa, kjer sem jaz mogla prideti k sebi, kjer sem se mogla nekaj naučiti in to je ok. In jaz upam, da boste pač punce, ki se s tem soočate, pa fantje tudi, da boste to pripravljeni bili sprejeti, da boste potrpežljivi in da boste ta čas izkoristili ne za to, da boste gledali na uro ali pa na koledar, ok, a se bo zdaj začel premikati, a bo šlo dol ali ne bo šlo dol, a veste, kdaj bo šlo dol? Takrat, ko boste nehali gledati. Takrat, ko vam bo ratel vsem, ko boste rekli, Madonna, če sem že šel v ta proces, za kva zdaj gledam na uro, ker me sam živcira. Šel bom v ta proces, zapisoval si bom, delal si bom dnevnik in bom pol ta dnevnik objavil, da bo lahko ta dnevnik nekomu pomagal, da bo lahko ta dnevnik nekomu rešil življenje. In to je to. In greste v ta proces kot študentje in rečete, ok, to je eksperiment, ki ga delam na sebi za svoje zdravje in ki ga delam na sebi zaradi tega, da bojo drugi ljudje ta proces razumeli. In si lahko tako vzamete, ker tako sem si jaz vzela in zato je bilo meni, ni mi bilo ful lahko, ampak mi je bilo veliko lažje, kot kar nekomu, ki se pač sem nase osredotoča pa na to, o, jaz sem tako bogi, zdaj sem tako, ne moram se oblešiti v ta oblačila. So what? A veste, jaz živim v Afriki, tle so ljudje lačni. Tle res ljudje so hvaležni za vsako mrvico hrane, ki jo dobimo. In mi smo lahko hvaležni, da gremo sploh lahko v ta proces olina, da lahko pojemo, kolikor želimo in praktično, kar želimo, zaradi tega, ker živimo v obilju. Tle ljudje pač umirajo od lakote, oziroma umirajo zaradi tega, ker se s čim okužijo, ker so v bistvu prestradani in shirani nekateri. Ne? In dejmo imeti malo perspektive, no. Vem, da se nekomu zdi, ki mu je ful pomembno, kako zgleda, pa koliko je vitek, pa vse te stvari, se mu zdi, da je to najbolj pomembna stvar na svetu. Ampak verjemte mi, ko boste šli v ta proces, pa boste dovolj dolgo v tem procesu, pa ko boste nehali vse tiste influencerje gledati na Instagramu, ko pozirajo, pa trebuh not vlečejo, pa imajo high-waist pajkice, pa ne vem kaj še vse za to, da zgledajo, kolikor zgledajo, da v živo ne govorimo, da verjetno, da nekateri ne zgledajo tako, pa nima to sploh poante, ampak hočem vam reči, ko boste nehali te profile spremljati in se boste osredotočili nase in na svoj proces in na svoje zdravljenje, takrat se bojo začele stvari premikati. Čim boste pa gledali ti star svet, kateremu ste prej pripadali, fitness svet, in se boste primerjali s temi telesi, boste pa nesrečni, definitivno. Zato jaz takih profilov ne spremljam. Lahko pogledate moj Instagram, lahko pogledate, koga spremljam. Jaz spremljam profile, ki se zauzemajo za družbene spremembe, ki, ne vem, pišejo mogoče o psihologiji, o zdravju, o takih zadevah. Ne pa profile, ki svojo podobo gradijo na zunanjem videzu, ki svojo podobo gradijo samo na estetiki. Ker s cajtoma boste ugotovili, da to ni vse. Oziroma boste tudi ugotovili eno stvar. Ko si zdrav, ko si res zdrav in metabolno in vse, ja, takrat boš dobro zgledal. Ampak včasih pa ljudje dobro zgledajo, še posebej na slikah in na poziranih zadevah, pa dobro zgledajo, pa niso noter zdravi. In tega se morate zavedati. In kar je cilj tega procesa, je notranje zdravje, ki se bo s časoma, ko bo telo pripravljeno, pokazalo navzven. In
in samo ustrajajte. In če rabite pri tem kakšno pomoč, mi pišite, če bom primerna za to, da vam pomagam, vam z veseljem pomagala. Če se mi bo zdel, da ne morem handlati vaše težave, vas bom probala usmeriti komu, ki je za to bolj primer. Sam res ustrajajte, pa zavedajte se, da življenje je res tek na dolge proge. Ni šprint na 50 metrov. Ne? Tako da... Mejte, upam, da sem vam dala kakšne odgovore, če imate še kakršnakoli vprašanja, prosim, napišite jih v sekcijo za komentarje, da lahko naredim pol kasneje še kakšen nov video in odgovorim tudi na ta vprašanja. Čau!